Danes izvajamo rekonstrukcijo peke v dveh predzgodovinskih pečeh. Te peči smo izdelali v dveh predhodnih delavnicah. Ne, na prvi, recimo, smo pač izkopali kurišča, identična, kot so bila tista, ki so jih arheologi odkrili na najdbiščih. Potem smo pa na teh kuriščih postavili te oplete iz šibija, pa zgradili take preproste peči za žganje keramike. Tukaj v bistvu je zraven mene je rekonstrukcija peči iz 6. oziroma 5. stoletja pred našim štetjem, kakršno so našli v Italiji pri Milanu. Zdaj, tam je bila zelo dobro ohranjena in zaradi tega smo mi sledili tej obliki njihovi. Kaže pa se, da po drobcih so takšne peči poznali tudi pri nas v tem času in prav zaradi tega mi v bistvu poskušamo zdaj, smo v bistvu zgradili to peč. Ja, izhodišče recimo za to so pač arheološka izkopavanja, so dognanje arheologov. Recimo peč, ne ta peč, ki ima to rešeto, ta peč je bila ena takšna podobna peč, je bila skopana v Italiji in tisti prostor nekako zajame tudi naše področje. Ta druga peč recimo pa seže v čas neolitika, ampak v principu gre za isto tehnologijo žganja. Edin konstrukcijsko, recimo, sta te dve peči različni. V bistvu mi smo začeli, to je že tretji del te naše delavnice, ki jo pripravljamo z Igorjem. In od same gradnje peči do včeraj, ko smo začeli, ko smo prižgali peč, tako da je v bistvu postala uporabna. Danes pa poteka sam proces žganja keramike. Zdaj postopoma dvigujemo temperaturo, in pričakujemo, da bomo dosegli nekaj 750 do 850 stopinj in da bomo uspešno žgali keramiko. Moja specialnost je srednji vek, obdobje srednjega veka in torej tudi srednjeveška keramika in ena od dveh peči, ki sta danes tukaj eksperimentalno v funkciji oziroma preverjamo, kako ta tehnologija deluje oziroma kako je delovala. Ena od teh dveh peči je značilna tudi za obdobje srednjega veka. Tudi druga, do neke mere osnovna oblika je bila v uporabi tudi v srednjem veku, tako da je za mene celoten proces izredno zanimiv. Kot arheologi imamo vedno opravka samo z ostanki gotovih izdelkov ali z ponavadi relativno slabo ohranjenimi deli, ostanki, peči, in da bi res razumeli celoten tehnološki proces izdelave in vsa upravila, ki so bila v to upletena, je takšen eksperiment ključen za dejansko razumevanje tega, kar kot arheologi najdemo. No, najprej smo recimo pač pregledali te načrte recimo, potem smo zarisali podobno situacijo v merilu 1:1 na travniku in naredili skope identične recimo, kot so bili tisti iz načrtov. Posebnost je mogoče ta, da smo pri izbiri lokacije nekako upoštevali gibanje vetrov v tem, tako da smo predvideli kurišče na mesto, kjer veter piha, kar se zdaj pokazalo kot zelo dobro. Ko so bila te izkopi za kurišča narejeni, smo pripravili šibje, leskovo pa vrbino, pripravili oplete, naredili na take koše, ki smo jih potem obložili z glino. Glino smo zmešali z organskimi postili, predvsem s temi
z slamo, ne, ki je bila zrezana na take kratke trake po 5 cm, pa dodali te slame recimo nekako v približno 40%, ne glede na volumen. Ne. No in z te gline smo potem zgradili ostenje teh peči, debelo približno 5 do 8 cm. No, ko je bilo to narejeno, ne, smo potem pustili, da se te peči sušijo. No, pri peči številka 2 recimo je posebnost mogoče ta, ne, da smo naredili to rešeto. A ne, to rešeto je pač ena taka večja glinena plošča, ne, z luknami, ne, ki pa zdaj v tej peči služi kot dno žgalne komore. Ne. Korišče recimo je pod tem rešetom. Ostenje je pa tudi narejeno, ne, iz opleta, iz šibja, pa pokrito z glino. Ne. Seveda, ključen je ta delovni vložek, ki ga jaz stalno ponavljam v bistvu, da se mi zavedamo, koliko ene priprave pred samim pričetkom te faze, ki jo danes tukaj spremljamo, potrebujemo. Tako da tukaj gre za pripravo lesa, za pripravo gline, izgradnjo peči in šele na koncu samo pripravo posod in šele na koncu samo žganje keramike kot takšno. No, potem prvo žganje je bilo žganje za peč. Ne, smo razvili pač temperaturo, ne, približno 700 pa še nekaj stopina, ne, tako da, da so zgorelo pleti in se je glina spekla, še žgala, ne, postala keramika. No, pol naslednji dan, ne, smo pa v te peči, ne, zložili vsako približno tam 50-60 izdelkov. Ne. Ki so, ne, zdaj za žganje keramike, recimo je pa režim žganja malenkost drugačen, malenkost bolj počasen. Ne. Jaz se zmeri znova spomnim prvega dne, ko sem spoznala Igorja, ko sem se vozila z ene konference iz Zagreba na Ptuj, kjer je imel predavanje. In on je govoril stvari iz stališča lončarja. Jaz sem pa poznala te stvari stališča arheologa in jaz skozi raziskave keramike sem ugotavljala iste stvari, kot jih je Igor govoril. In tukaj sem vedela, da midva sva na isti valovni dolžini in sva se tudi potem še karakterno ulovila in zdaj plod tega sodelovanja je, smo danes tukaj, ne? Pa še več drugih delavnic, ki smo jih že letos izpeljali. Ne? Pri tem žganju gre za sodelovanje recimo tega našega mladega centra eksperimentalne arheologije, ne, ki mi se pač fokusiramo na delo s keramiko, ne, in fakulteto za arheologijo. Ne. Ne, delavnica je tako namenjena pač raziskovalcem in študentom, ne, iz fakultete. Mojster neke obrti seveda ima znanja, veščine, ki jih drugi nimamo, a ne, in ki jih v resnici potrebujemo, da bi razumeli to, kar želimo spoznavati, se pravi na nek način tehnologijo in življenje v preteklosti. No, te dve preprosti peči recimo ne boste pač zdaj stali tukaj, ne, poskusili bomo zaščititi, ohraniti, ne, čim dlje, ne, in so primerne, ne, za prikaz, za demonstracijo žganja na ta preprost, ne, starodoben način, ne, kar je primerno tudi za učence v osnovnih šolah, ne, sploh v duhu teh medpredmetnih povezav.